Lepo pozdravljeni že v drugi oddaji s kuhinjo okoli sveta. Nahajamo se v studiu Male kuhne in z mano je kuhar Jan. Verjamem, da je marsikomu kuhinja španska vas, mi pa vam bomo danes predstavili špansko omleto. Jan, daj ti meni povej, kaj vse spada v špansko omleto. Zdaj, španska omleta je v bistvu taka preprosta jed, zelo nasitna jed, bi lahko rekli. Za njo bomo uporabili krompir, čebulo in jajca. Skratka, vse sestavine, ki jih prav gotovo ima vsak od nas doma. Zdaj, samo ime, španska omleta, španska tortilja, mnogokrat se ljudje pod imenom tortilja predstavljajo ploščat nekvašen kruh, pa vendarle samo ime izvira iz španske besede torta, ki pomeni obliko torte, se pravi tortilja bi lahko pomenilo mala tortica, vendar pa to ni taka klasična tortilja, kot si jo mi predstavljamo, ko pomislimo na tiste mehiške, pšenične ali pa koruzne tortilje. V bistvu je to na nek način, prav gotovo je omleta, zelo je podobna fritati, italijanski fritati, Slovenci pa je tudi rečemo frtajla. Frtajla? Ne frtajla kapa. Ne. Tako da ja, današnjo špansko omleto, tortiljo, kakorkoli bomo postregli še z romesko omako. To je taka preprosta omaka iz popečenih paprik, česna, olivnega olja, mandljev, drobtin, čilija. Odlično. Tako da ja, mislim, da najboljše, da kar začnemo. Dajva. Mi pa bomo zdaj kar začela za pripravo naše romesko omake, za katero bomo najprej potrebovala paprike. Tako da paprike lahko daš kar na pladenj in v peščico. Kar cele malo noter? Kar cele. Kaj mora to kaj pooljiti? Ne, ni potrebe. Kaj mi zdaj želimo doseči je to, da bojo paprike zažgane, ker jih bomo potem namreč olupla. Se pravi, da samo meso paprike ne bo zažgano, olup bo pa zažgan in to bo dalo tisto globino okusa. Viš, to jaz poznam, ker sem nekrat ajvar delal na tak način. No, zelo podobno. Torej damo zdaj to v pečico in je to rešeno. In je prvi del romeske omake rešen. Tako, Marin, zdaj, ko se najina paprika že peče, bi pa mi dva kar nadaljevala. Namreč v ponvici moramo prepražiti mandlje. Tule. Pri tem je treba biti pazljiv seveda, da jih ne zažgemo. Samo čisto na roko prepražimo. Ne rabiš nič olja, da? Ne, nič. Zdaj, vsa semena, vse začimbe pa to, ko jih želimo prepražiti v ponvici, se pražijo suho. Super, ok. Zdaj res par minut, čisto na roko. Toliko da malo zaviši po mandlji, toliko da mogoče dobijo malo rjav robek in je to to. Super. Lahko pa ti med tem časom nama že olupiš česen. Dobro. Rabila bomo 3 stroke česna. Lično. Vidim, da je metoda znana. Da prezdraviš, da lažje olupiš, super. Pišete, jaz edino bolj prosil, da odstraniš kalček. Ker kalček znaš časih... Kar odrežem bek, ja? Lepo ga razpolovi ga. Ne. Aha, ok, zdaj tu nožem. Razpoloviš, cup. Evo, in pol prsti kalček. Dobro. Ker kalčki znajo včasih sploh v takih omakah, kjer je česen dosti svež, pogreniti celotno zadevo. Aha, viš, to se vsak da neka nova tvoja načina. Podujem si jo, ne? Tako, ja. Pazi prste. To je pa fajn oster, veš? Ja. Mora biti oster rod, ne? Ja, res je. Kaj še je, si sekljan kar? Ne, bomo kar taki, samo pol v olivnem olju malo prepražila. Evo, najine mandlji so zdaj pripravljeni. Vsipamo sem. Nadaljujemo z našim česnom. Olivno olje. Kje ga imamo? Tule je. Malo se ti je skril. Ja, moček. Evo, kar radodarno z olivnim oljem.
Kaj želimo tukaj doseči, je samo to, malo da diši počasno. Ne želimo ga zažgati, ker bo gospod rekel. Te pogreni, ne? Ja, to pogreni. V bistvu na nek način želimo samo olivno olje malo infuzirati za okusom česna. Eden boljših okusov kuhinje, ne? Točno tak, da se strinjam. A kaj drugače za stroki, moraš šparati, ali lahko pač čisto po mili volji? Zdaj tak nekak je, toliko ko je paprik, toliko je tudi stroko česna. To je bolj nekako recept. Odlično. Vrnemo. A tu že lepo olje cvrči. Fino. Viš tako čisto nežno, rjavkasto barvico. Aha. Pa še mogoče kakva minutka, nič kaj več. Ja. Ja, v bistvu to je to. Pa na tej točki lahko izklopimo zadevo, kar imamo tine, vodo, potem popile to olivno olje in pa same omaki pomagali, da se zgosti. Aha, super. Tak, v bistvu in zadeve za romijsko omako so pripravljene. Tako, zdaj, ko so najni mandlji popečeni, naš česen in drobtine že zmešane, pa moramo še samo počakati na našo papriko, da očrni. Te omaki smo rekla, kako se reče? Romesko. Kako je to nastalo? Ja, zdaj v bistvu to so pa španski ribiči pogruntali, da se odlično prilega k ribam in ribim jedem in to so preprosto bolj zmešali skupaj. Odlično, odlično. Zdaj, tradicionalno se lahko da tudi not popečen paradižnik, kak čili, vse te zadeve. Evo en fun fact za naše gledalce, to si kar zapisati. Fajn, fajn. No, med tem časom, ko čakamo na našo papriko, pa se lahko mirne duše privoščimo kozarec rujnega. Tako, ker vedno je treba skuhati z vinom, te pa če ga daš v hrano ali pa ne. Tako. Čuj, kaj je gumec, že mi je rote? Pa ne še, veš kaj, tak je še sneg. Stari paprike smo zakurla cele in Ne, zdaj so ravno prave so, glej, točno take so, ko morajo biti. Aha, dobro, jaz sem se že, veš, panika. Brez problema. Dobro, vredi, ti si šef, ti veš. Točno take so, ko morajo čast. Je pa rahlo zažgani iz vseh smeri, točno tak, kot smo želeli, da so. Evo, zdaj pa da jih bomo pa lažje olupla, jih bomo pa namestila v lonec, pa jih lahko ti zaviješ za folijo. Tudi imamo folijo. Pa zagotovo nekje v policiji. To zdaj zadekam bolj zavija, da bo para vročih paprik pomagala, da se kožica lažje olupi. Da se kožica olupi. Dobro. Ja. Odlično. Tako to bomo zdaj pustila par minut. Pri miru. Da se to stica malo, ne? Pol bomo pa nadaljevala. Što smo zdaj mi dva not zavila. Prvi rezultat je, da ta koža se je lepo mehčala. Ja, tako ja, zaradi pare in vsega kondensa, ki je nastal, je kožica od samega mesa paprike odstopla. Kožica odstopla. Ja nič, zdaj jaz to olupal. Te paprike so zelo vroče, tako da jaz priporočam, če nimate ravno rok kuharskih, pa vas bo to vročina zvodila, da imate kako skledo vode zraven, da si malo roke ohladiš vmes. Odlično svet. Sem, ne? Ja. Če nekaj še damo jaz to zlagal nekam? Tu zameš. Pa se lahko. Se znajdeš, to mi je Ja, všeč. to, veš, kuhna, drugi dom. Evo, takole. To mi je všeč, da se znajdeš. Med tem časom bom pa jaz kar nasekljal naše madle, da jih bomo potem lažje zblicala. Kožo kar celoti dol damo, ne, malo namočimo, resko zahara. Tole je tudi lahko lepo odstranimo. Ja, prosim, brez. Ja, veš, da. Hvala. Isto, če bom našel kako semenko, od tebe pričakujem, da posadiš celo njivo paprike, okej? A tak celo? Tak. Da ima ajo rdela? Samo, Te se moraš zdaj res potruditi. ja.
Če da ti bolj počasi, to se kaj. Ravno bom jaz kar prej. Si kar fertik, veš. Ampak se drži, pogledaj, ena je že. Evo in to želimo, vidiš? To. Da pol, ko se lupi, da pa vseeno ima tak malo črnega, ker to je v bistvu pol tisti To da okus, ne, tisto. Rausten okus, ja. Če bi imela tudi kaki grill, pa to Evo, bi šolski primer razstranjanja semena, ne. odlično. Če bi pa na primer imela kak grill, pa kak odprti ogenj, pa to bi Ti pa še zadeva boljše, bila ti dosti še malo boljša, zasmokaš, ja. ne. To je čisto drugo, ne. Točno tak. No, si že pri drugi. Hava si ti mislil. To bi lahko tam pomagal, kakim babicam v Makedoniji ajvar delati. Bi bilo, ne? Ja, dobro ti kaj. Ne, veš kaj, lih prav so se zapekle in vredo odstopa, ne, in dost lažje. Ja, to je ta trik, ne, ko Ja, pokriješ. Pa si me šipno, veš, ti, ja, to. Nisem Ja, se to niti si trudil. mojster, ne. Nisem se niti trudil. Tako, odlično. Čakaj, tu se še en trdovratni kos kože drži, ne. Zdaj pa evo. Super. Ja, malo reda naredimo. Red na mizi je zelo pomembna stvar, Točno ne. tak. Tak, no pa zadeva tukaj naprej pa je dosti enostavna. Damo vse skupaj dala v posodo. No. To še rajno, ne, ne? Ne, lahko asistiraš. Čuj, to tak diši, kot da bi makedonski dan, ne, pa bi ajvar delal, količinsko. Tak. Tak pa, Aha, ker olivnega olja skoraj nikoli ni preveč. tako. Bomo dala še malo Viško ne boli glava, ne? olja, super. Sol, kajenski poper za malo kika, Da malo zategne. točno tak. Fajn. Ja, Pa limonce. par kapljic limunce, za malo svežine, malo kislosti. Kaj imamo? Daj, ne? Da je poletno, tako. Da je poletno. Tak, Marin, zdaj pa jaz nadaljeval tebi. Aha, zdaj malo smo blendal, ne? To bomo zdaj naredili z paličnim To mešalnikom, zato ker sekljalnika trenutno nimamo pri roki. Če se pa komu slučajno ljubi, pa lahko uporabi tudi možna. Odlično. Očinek. Še bomo tako, še malo, zuk. Po robih, vrh vem, da veš. Tam se nabere, pol manj, noter. Zdaj pa lahko mi naredimo prvi test. Da vidimo, če že. Po, ne? Da smo kar s prvim dobro probali. Po, tega da dam pek. Mogoče lahko damo še čisto malo drobtinic, celo malo bolj gosto, celotna zadeva. Dobro, malo drobtinic pa ščepec soliše. Evo, odlično. Tega da dam. Tako to kar odklopi, prosim, hvala. Evo. Viš, in to je konsistenca, ki si je želimo. To je to, kar rabiš, ne? Da tako na žlici to malo stoji. Kot čokolino, V bistvu ko, prej. ja, kot čokolino ali pa mogoče kot kaki pesto. Ja, tako. Vse takega. Fajn. To je pa lepo barva.
Torej, odlično. Tako po barvi malo na biftek liči, ne? Tako, ja, Kot teksturi, ne, mogoče. Mogoče kakšen veganski zlečo, kaj takega. Oni, ki kupiš v trgovini. Ja, pa ja, veliko tako. Evo, zdaj, ker si to tako pridno pripravil, ti celo dovolim, da znaš tam žlico poprobaš. No, svojno, mislim, da je ta lik pravi. Voli. Prelima zadevo. Bo? Še kaj manjka? Slano, kislo, pekoče, vse dovolj. Ne, fajn. Dobro, pa se lahko zdaj posvetimo najini tortilji, naši zvezdi večera, okej? Evo, zdaj pa da se lotimo najine tortilje, omlete, kakorkoli ti je ljubše. Lahko ga rečemo omleta. Omleta, dobro, pa naj bo omleta, se pravi za najino omleto bomo rabila krompir, čebulo in pa jajca. Muda. Tako da bi te, muda, točno tako. Tako da bi te jaz prosil, da najprej za začetek nama lupiš 2 krompirčka. Dobro. Jaz bom pa med tem časom pripravil tukaj ponev pa olje. Zdaj, jaz najraje uporabljam železne ponve. Nekako se mi zdi, da so najbolj zdrave in prijazne, najboljše karakteristike imajo, najboljše prevajajo toploto. Zdaj, če tega nimaš, seveda lahko uporabiš kako teflonsko, bo glih tako delovalo. Ja, to je to. Če pa že uporabljaš železno, pa poskrbi, da je olje dobro zažgano, da ima vse tiste non-stick lastnosti. Dodano vrednost. Kot teflon. Ker drugače se bo ta jajca primla na polno, pa si... Neodobno. Ne, ko ne bo dobro. Če rabiš kako pomoč pri rezanju ali pa lupnenju, prosim, ker povej. Tu si samo vložil, veš? Ja, ti kar tako ti najbolj paše. Na tem časom že se gre olje. Če je zdaj čisto tak vmes, ne? V prejšnji oddaji, pa ne da mi je pasalo, ampak me je kuhar Andrej v bistvu on hrano mene, ne? Zdaj pri tebi pa si moral vse sam jemo. Ja, veš šta, jaz to, pač treba je paziti na hacat, na neka pravila, na tretje. Ne, se ne, lahko pa tudi s prstom probaš, mene ne moti, jaz tudi hrano s prstom probam. Ja, to je v bistvu nepravo. No, pol tisti, ja, točno tako. Dobro, odlično ti kaže. Tak, pa še eno, ja, bomo to umila. Čebu, pa še eno čebulico, šmoš, ima ste čas kripčke. Lupam, dobro. Tu prosim, ne pozabi, če moraš splahniti krompirčke, jih bolj dobro suši, ker Ja, to pa v vroče olje bo to svrčalo, Ja, to pa, špricalo to pa. in zna biti zelo, zelo nevarno. Res je. Pa, če se ti olje vžge, bo je ful res vodo zadit, ne? Ja, to je najboljša rešitev. Ja, to je to. To je to. Evo, zdaj pa samo, da ti jaz pokažem, kako boš ta krompirček naredil. Tak, v polovici, še enkrat v polovici, pol pa ne pretanko, ne predebelo. Okej? Štima. Take koščke, jaz bi rekel, Odlično. 3 mm. Redi. To si mi zdaj mušter naredil. Mušter je nared, ti pa kar najbolj čim bolj enakomerni, ker če ne bodo enakomerni, se tudi ne bodo enakomerni spekli. Dobro. Veš kaj, na manj sem jaz tvojo hitrosti, pa sem jaz mislil, da so tudi taki probi. Da se lahko mogoče kako drugo tehniko Čuj ne, mogoče, veš. Imam vse na prste rad. Kar počasi, ker miro, počasi se daleč pride. Res je. Vse, kaj lahko narediš hitro, lahko tudi narediš počasi, tako da sploh ni nobenega problema. Aha, viš, to si ga pa že podalo prepoloviti. O, veš. Dobro, bomo. Čakaj, kaj če ga sestavim? Lahko ga sestaviš. Pa vam zdaj nahodal. Pa zato, viš, to me je zmeniš. Viš, trenutek nepozornosti, pa bi šlo vse adijo. Evo, Super car. 2 do 3, ne? Ja, dobro. Mama, kaj da bi jaz to malo si red naredil? Čakaj, tu mi je predalen krožniček. Veš, to koliko on tebi asistira, tako daleč si želiš življenje, ne? Transportirala stvari na krožnik. Skaj to zdaj na pol, še enkrat na pol, še enkrat na pol. No, zdaj si se pa že zapomnil. Tukaj bolj v nadaljevanju moramo paziti pri olju, da
bo dovolj vroče, ker po vso to maso dala noč se bo olje itak suhovito ohladilo in če se bo preveč ohladilo, se krompir ne bo cvrl, ampak se bo kuha, ne? Tega pa nočemo. Želimo ga cvret, ampak vseeno cvret brez barve. Okay? Še čebulo, ne? Čebulico. Čebulo pa lahko kar prepoloviš, pol pa jo po letnicah režeš. Po drugem. Po drugem. Tak, ja. Nekako pa približno tam. Tanko, to pa tako tanko. Nekaj bolj bo itak polno, da nam bo tako razpalo. Super. Fenomenalno. Malo tak, veš. Ja, lahko, kar položi. Pomno tako, da nema kakih prstov, tega pa ne potrebne, ne? Ali še mun kaj tu na pol dati? Ne. Da, ne, pred, ne? Najkrat bomo itak čebulo tudi za prsti. Ja, naravno. Povlepljeni. Ja, povlepljeni. Že malo se mi že oke suzijo, ne? Prejšnji dan smo rekla čebula, zelo moška stvar, ne? Meni pa ne, viš. Ti si navajen. Mogoče. Evo, ja. Tak, da pa moramo mi da ugotoviti, če je najmo olje dovolj vroče. In še jaz bi rekel, da je že po moje to To lepo tako zacvrči, ne? Lepo more pa je zasvrčati. Tu zdaj zelo previdno, ker mogoče bomo špricnila. Lepo. Odlično. Olje. Imamo. Damo pa nekaj minut to pržila. Bomo na neki točki dodali še čebulo. Lahko bi že na začetku, ampak se pa včasih zna zgoditi, da čebula postane že malo preveč rjava. Ja. Ti začne pa malo greniti. Čuje, da smo malo to vegi jed, ne? Ja. Kaj imaš ti mogoče kaj za malo nareza? Pa veš, da imam pa eno tako zelo zanimivo zadevo. Kaj imaš to sođukico, neko tako? Bi lahko skupaj rekel, španska sožukica. Španska? Chorizo. Aha. To je pa chorizo. Fajn, to da malo to da Izvoli povokaj. Diši zelo lepo. To je verjetno leskovačka paprika. Prav gotovo. Prav gotovo, ne? Taka mednarodna kovasa. Ja. Fajn. Zdaj v bistvu lahko bi jo naredila na kockice, pa preprosto pripravila v konvici, ne? Še bi bilo Ja, karamelizacija, ja. še malo več okusa. Ampak dobro, to je bolj opcijsko. Mogoče si se vprašal, zakaj midva nismo nič solila krompirja, ali pa zdaj v nadaljevanju tudi čebule. Iz enega preprostega razloga, ker če bi se že solila zdaj to zadevo, bi začela sol iz krompirja in čebule vleči vlago. Aha. In pol bi zaradi te vlage v olju se vse skupaj začelo kuhati. To pa noče. Ne, spred tega pa ne želim. Torej na nikakor koncu ne solimo, želim. povzamemo ven, ne? Ne, solila bomo jajca. Aha, jajca bomo Ja. žije. Ja. Evo, tak. Zdaj na tej točki jaz mislim, da lahko mi že Budimo čebulo. najni čebulice vrnu. Lepo. Če ti je všeč okus po čebuli, ti Ja, priporočam, ti priporočam na naslednjič, ko boš doma cvrl krompirček, pomfrit, Veš, da sem že karkoli. to probal in za slanino. Vrži, ne, ta lahko, karkoli, vrži zraven, pa bo dalo res ogromno okusa. Čebula je tudi taka stvar, ko ne moreš z njo faliti. Točno tako. To je univerzalno, kot vegeta. Zdaj je pa ta tortilja ena taka jed, za katero ni pravega recepta. Ne? Vedno nekako probaš malo gledati, malo ugotavljaš, koliko česa moraš dati. Ne? Mogoče smo malo preveč čebule narezali. Pa, gled. Nič za to. To bomo pa nekje drugje porabili. Čebulico lepo razporedimo v olje. To je že, to pa je von, veš, Že ne? Kaj v bistvu želimo doseči? Je to, da bo čebulica, to bila tisti sladka. Ja, torej eno zlato barvo, malo. Ja. Malo tudi lahko, to že začenja dobivati rjave, ampak ne pa kaj preveč. Tak, med tem časom, ko se to vse bi pa te jaz prosil, da sem ubiješ enih 5-6 jajc. 5. Daj ti meni pokaži, ne, ker vem, da si mojster, kako to z eno roko stavaš.
Vinči, to meni tudi rad. Za začetek se lahko naučiš tak, ne? Da narediš z dvema rokama, ne? To znam. Tudi to bo vredno. Torej, če z eno roko preprosto porineš palec in ga razpreš. Aha. Ne? Za palcem potegneš v eno smer, za drugimi prsti pa v drugo smer. V drugo. Če ti to ne gre, pa lahko Sam prvo probal tak. Ja, katero koli to porabiš. Koliko smo rekla? 5. To je zdaj tretja. Pa veš kaj, da je za ziher 6, ne? Dobro. Za ziher, da ne bo to premalo. Skoraj. Višine ni not, to je dobro. Oziroma je pobral ven. Evo, tu še pa za en trik. Pri poviranju loščin vedno znam je drugo loščinico. Pa se naredi tako. S klečko. S klečko pa probaj za to s klečko lepo ven, ker če boš s prsti grožal, Itak. bo trajalo drugi trik. Lepo, res. Hitro to zadev dobiš ven. Mama, 5 jajčk? Ne, še moram dati. 16 smo rekli. Dobro. Ne, zdaj imam 5. Zdaj imaš 5? Ja. Daj 6. Daj 6. Sem radiš preverjene metode z dvema rokama. Manj dela, Super. Da pa za metlico? Pa za štrudla. Ja, najprej moraš veš rumenjake tako razlomiš, se pa začne bolj, vedno greš z enega kota v drug. Tak, veš? Ja, to je znano. Da imamo lepo. Kar v redu to dam, da je malo penasto, ne? Veš kak je, vedno ko delaš omleto, je to en taki trik, vedno to narediš. In če se to ti, viš to, znodrček, če je to še ni dobro. Še ni dobro. Ni dobro. To so te male skrivnosti velikih kuharskih mojstrov, ne? Zdaj, na tej točki, bomo videli kar najeno maso solila in tu moramo upoštevati, da krompir pa čebula nista slana. Kada kar lahko. Tako da bomo dala, najprej bomo solila toliko, ko bi bilo za jajčka, potem bomo solila Pa še za čebulo, pa še malo za krompir. Točno tak. Super. Tudi po okusu, ne? Ja. Za vse tri. Ja, smo načeloma lahko. Ja. Malo spet premešamo. Viš, zdaj na tej točki je treba spet malo probati zadeve, ne? Da veš približno kisi. Viš malo še pa soli. Če so jajca sveža, te nič ne rabi skrbeti, ne boš se zastrupiti, če jih Jer lis imel v glavi, veš? sploh ne problema. Ti, ne? Ja. Najna jajčka so zdaj pripravljena. Pa moramo pogledati, kak je najn krompir. Mehek. Barvo že dobiva, ne? To je fajn. Dosti je sicer nočemo, da bomo to sklopila. Tak. Zdaj bomo pa to odvečno olje recedila. Ja, imam cedilko, pa imam. Cedilo že imamo. Aha, imaš že tam, kaj Da, imam isto samo eno stvar kameru. Jaz to malo primem. Pazi prst. Viš, to se pokaže dobra lastnost Ja, leto. železnih konvic. Namreč ogromno vročine je regeneriralo in ogromno vročine je dalo od sebe. Tak? Počakajmo, da se odvečemo. No, pa vse skupaj zmešala kar tukaj noc. Zdaj zakaj? Z enega preprostega razloga, da bomo najna jajčka temperirala. Zdaj mi dva najna jajčka temperiramo iz enega preprostega razloga, zato da bojo potem, ko se spečejo, dosti bolj kremasta in da jih bomo dala vročopone, ne doživijo šoka in se strdijo in postanejo taka gumijasta, trda, neprijetna na Tako bris. kot moja skoraj. Ja, to pa jaz ne bi vedel, ampak ja, če tako praviš, Da temperiraš, to je da temperiraš. Evo, pa spet vklopimo zadevo. Bam, bam. Čolnico ne rabimo. Pejst se gret, da bo malo topla. Zdaj, kar se tiče
Kar se tiče tega olja, ki smo ga odlila, ne, ni ga potrebno zavreči. Ne, to lahko lahko ga porabiš, ne samo to, v bistvu infuzirano z okusom. Ako prst namočiš, pa malo probaš, če te ne moti. Ja, zdaj je malo še vroče. Ni več. Pom kasneje. Dobro. Ja, to spet naolimo. Okay. Nice. Ja. Ta naša masa preprosto zlijemo. Poravnamo. Pa čakamo. Zdaj pa čakamo. Da pa v bistvu sledi najbolj kritičen del priprave te omlete. Zato ker v bistvu, ja, to čakanje in tisti pravi moment, ki ga bomo mogla zbrati, zato ker ni nobenega pravega indikatorja, ko bi nam lahko povedal, da so jajca že dovolj pečena, da jih bomo vidva lahko obrnili. Ja, Ne? To je pač, treba je parkrat narediti, da dobiš tisti občutek. Ja? To pa moraš kar temperaturo dati do maksa, Ne, do maksa, tako medium nekje, ker da ne bo spodaj prehitro počrnila. Ne? Želimo, da prije temperatura čim bolj v sredino jajc, da jajca čim prej zakrknejo. Kaj pa recimo, da bi to pokrival z neko ponvo, mislim, Lahko tudi pokriješ, ampak tu v najnem primeru nima smisla, ker jo bomo pol itak obrnili. Ja, in želiš, da vseeno vmes je malo... Želimo jo v bistvu zapeči z barvo. Ne? To ni klasična francoska omleta, ko je bleda, ko je brez barve. V bistvu najbolj bi bilo to podobno mešanici fritate pa kakšne rustikalne omlete, ne? Tiste na fejs zapečene, pa ima lepo barvo. Ne, to želimo v bistvu tukaj. Evo, zdaj pa mislim, da smo videli že na tej točki, ko lahko probamo najino omleto obrniti. To je zdaj že dobro, to podobo. To je zdaj že dobro to podobo, da bi pa menda že lahko skoraj bilo za obrniti. Dobro. Pražnik, roka gor, taka. Potrkaj še enkrat za srečo. Pa še tu malo. Da vidimo. Leto, svaka čast. Ampak to je zdaj šele ena stran. Ne? Zdaj pa moramo nadaljevati še z drugo. Ok. Torej, Zdaj bomo pa mi dva najino tortiljo še dala not, ne? dala not, pa bo pekla še na oni strani. Super, še drugač meni. Samo pik. To je, ja. To obračanje je kar tvegano, samo po sebi, človek rekel, ne? Ampak ti si mojster, tako da tu ni bojazni. Če se pa slučajno karkoli po nesreči, da je ti kakšna luknja, pa to pa lahko pomočeno jajčko razbijemo. Noter, ne? Vrh zapečeš. Poflikaš, bi rekel. Ja, flikam. To se tako obrača. Aha, tako se bo reče. Tako se to obrača. Je pravo. Dobro. No. Tiši pa nenormalno fajn, ne? Čebula in to da svoje. Fino. Evo, zdaj pa smo na tej točki, ko bomo pa spet obrnili. Ampak zdaj je že Tam gotovo. on spet zdaj... Zdaj pa več ni treba, nič moliti. Zdaj tako je, kaj je, ne? Zdaj tako že je, kaj je, moliti je bilo treba samo prej. Evo, ja, fino, le. Fino. Zdaj bo še ena zadeva. Gledamo stran. Zdaj bomo pa dati gor še en krožnik. Zakaj pa to? Zato, A ja, da jo. da jo malo presne in obenem, da se ona spet napije svoj sokal. Aha. Malo bolj sočno. Juicy. Evo, med tem časom organiziramo delovni prostor. Tu se zdaj lahko odločimo za... Rabimo? Ne, tega še ne rabimo. To mi pusti za dekoracijo. Pusti, ja. A jajčka. Ja. Tiho žitje mora biti. Tako. Zdaj se pa lahko odločimo za morebitne toppinge, za morebitne priloge, kakorkoli. Tibi chorizo. Ja, to bi zraven kar bilo. Kakorkoli, evo, izvoli. Ne, opcijsko je zdaj, mislim, v osnovi je vegetarijanska jed, za opcijsko pa, ne, če komu zraven paše, je fajn. Boš narezal, zrihtal? Kak jo dam, pokaži mi. Olupi. Najprej ga bi olupi. Olupamo to je. Dobro. Fino. Koliko dama, pokaži mi kos. Tako, povej. Celo. Lahko daš celo, ja, zakaj. Ja se tako že radi. Če imaš rad meso, pa zakaj. Je normalno. Ti nimaš rad? Ja,
V bistvu sem jaz v Španiji ravno to dobo, ne? Za zajtrk to tortiljo, pa zraven popečen čorizo. Kaj si bil to na izmenjavi? Ne. Kaj pa? Na dopustu. A tak, Ja. lepo. Viš samo naše suhe se lepše lupajo. Ja, to pa se. Ja, res. Tuta bi še mogla viseti, kot Ja, tedniče, ker ne? še kar sočna. Tak, po 3 urah truda ti je končno uspelo, Ja. zdaj pa lahko nadaljujemo. Narežem? Ja, nareži. Kar na tak. Jaz bi priporočal, da take kolobarčke, pol pa ti kolobarčke še mogoče razpoloviš. Ja, ni čisto. Vsekakor ne delajo nekih reguli, pa razno raznih list, tako delajo s hranokami, Ne, to ne. pobotnice ali kaj, jaz vem kaj. Spirale in ostale zadeve, ne. Klobasa je klobasa, malo Tako, ostane klobasa. tako. Enostavna in takšna, kot je. Točno tak. Če ti noš ne odgovarja, lahko vzameš tudi Ne, nekaj fajn je. drugega. Dobro. Zame ga več ni strah, veš, smo se že navadili za Vse drugega. se Ja, spoznava. ja, v redu je. Ja, ne? Bunka black. Kaj black. Čak, što da je pol dana, sem rekel. Ne? Ja. Režiser Andrej že degustira. Režiser bo? O, res mi da bi hočel. Neč ti pravim. Tako ni kulen. Ponnico si pripravil, vidim. Ponnico smo pripravili. Evo ga, Superca. pa kar zadevo not. Kar not, ja. Pa da, to tako, lepo. Pet kuhamo, brez maščobe, ker ima čorizo Pa? dovolj maščobe v sebi. Veš kaj, zadnji kos pa vedno brez zakuhara. Stane. Za kuhara, točno tako. Zdaj, zakaj smo dala hladno ponvico? Zato, da se bo maščoba počasi začela lepo se samo to, ne? Fajn. Točno tako. Ja, vidiš, že cvrči. To je tisti zvok kuhne, to je tisto pravo, ne? Ja, vzdušen med tem časom, pa lahko mogoče mi pa že pripravimo našo tortiljo, razrežemo, damo na krožnik. Za finalni del, ne? Pa finalni Najljubši. del, tortiljo dati na krožnik. Da, že sama po sebi je dobra, ne? Če smo že pripravili romensko omako, pa če imamo tu popečen čorizo, pa... Če večkrat reče, da prezentacija jedi je tudi zelo pomembna, ne? Ja, ampak nekatere stvari, ki so dost preproste, morajo tudi bolj dost preprosto zgledati na krožniku, ne? To je najbolj važno. Tako da, po moje najboljše, da če naredimo eno vegetarijansko verzijo, brez klobase, kar da vidimo. podamo malo makice, bomo dali tako na krožnik, je pa preprosto tako razmazale. Košček naše torte gor, Nice. eno buratico na vrh, čeprav količina te burate bi bolj ustrezala za celo. Celo, ja, ampak ja. dobro. Vegetarijanci pa itak morajo pojesti več, tako da mislim, da se malo ekstra sirčka ne bojo branili. Ker pa že imamo tukaj nekaj svežih zelišč Lepo. in bomo pa s pridom uporabili. Ja. Malo tako lepo nadevamo gor. Kaj si zdaj vse uporabil tu? Čisto malo citronske bazilike in pa malo timijana. Super. Ja, to vem, da ti imaš za ono drugo, ki sem vedela. Citronska bazilika. Tup. Toliko, da je veš malo zelenja, da je malo Ja. krožnik malo bolj živ, da je malo več barv. Evo, mogoče se samo popravimo. Evo, boš prerezal? Tak, ne? Kar. Tak, samo lepo, ja. Aha, dobro, dobro. To je to? To je to, Super. ja, vidiš. Tako, to lepo se pokaže, ne, tu imamo to. Ja, imamo prvega vegetarijanskega, Odlično. zdaj za drugega. Če že imamo klobaso, spet odrežemo en kos torte, To imamo za opcijsko. opcijsko. Mesni. Opcijsko.
Omakico kar zraven, Pa še sadžukico. pa še sadžukico. Krogu. Malo taka destrukcija na krožniku. Pa, če že imamo to, ne? Ja, da Pa polno okusa. Pljamo. To skoraj škoda, skoraj škoda. Res je, res je. Ne uporabiti. In pa seveda še malo svežih zelišč. Odlično. To je to. Fenomenalno. Dober tek. To je to, približali smo se koncu naše oddaje. Danes smo pripravili vegetarijansko špansko omleto, kot lahko vidite na krožniku, in sicer gor smo dali tudi kaj je že to? Burata. Burato, tako. Nikakor ne mozzarella. Ja, ker sem že na jeziku, veš. Na naši desni strani oziroma na vaši levi pa smo pripravili tudi mesno varianto z odlično suđukico. Čorizom, španskim čorizom. No, pač to, kaj je rekel. Hvala za današnjo pozornost in se vidimo ponovno prihodnji mesec, zadnji ponedeljek, kjer vam bomo predstavili še eno ekskluzivno jed, katero pa še ostane skrivnost.